Tekmo ste speljali po željah, izšlo ste zlato kolajno, izvolite. Ja, obranili smo naslov od lanskega leta, to je bil cilj. In moj že šesti zdaj, šesta zlata z ekipo, z 11 različnimi ljudmi noter. Tako da res zelo vesel in ponosen, tudi na fante. Sta opravila res ta trdo delo od zadaj, je moral sem kontrolirati, sem pelil za njima in evo, prva medalja in upam, da ne zadnja zdaj. No. Videti je bilo gladko in pa nekako pričakovan dvoboj s Francozi. Ja, zadnjih par let smo se dajemo, mi, oni. Tako evo, zdaj nam je ratalo dvakrat zaporedom, vani smo se zmenovali na eno leto in se pravim, smate smo bili res uigrani. Leto smo prvič res kar dosti trenirali tudi ekipne vožnje, kot mladih nismo toliko, ker ta proga je sicer specifična zaradi tega, ker je razlaj kar nizek, tako da odbijajo te valovi zelo in smo mogli biti uigrani in zdaj se je splačil ta dodatni trening.